Spoštovane delavke, delavci, spoštovani upokojenci, spoštovani mladi udeleženci tega srečanja, najprej seveda lep pozdrav. Mogoče za začetek ena misel, ki se navezuje na leta nazaj. Prvič smo tukaj na Rožniku, prvič so tukaj na Rožniku praznovali 1. maj leta 1890. Potem pa vsako leto in ta praznik in to praznovanje je preživelo razpad držav, dve svetovni vojni in jaz verjamem, da bo to praznovanje tudi preživelo današnji kapitalizem. Kaj je tisto, kar povezuje ta leta? 121 let je tukaj. Kaj je tisto, kar druži delavce tistega davnega leta z današnjim časom? Predvsem eno veliko spoznanje. To je, da ni delavske pravice, ki bi bila podarjena. Ni delavske pravice, ki bi bila večna. Prav za vsako delavsko pravico se je potrebno boriti. In to velja toliko bolj tudi danes. Namreč, ta čas je neprijazen. Neprijazen je do vseh delavk in delavcev Evrope. V Evropi je 23 milijonov ljudi brez dela. Tudi brez upanja. V Sloveniji je približno 115 tisoč ljudi brez dela, ki bi rado delalo, pa ni dela. V Sloveniji je preko 300 tisoč ljudi, ki živi v revščini. In tisto, kar je najvažnejše. Namesto, da bi politiki reševali te probleme, pa želijo, poskušajo breme krize, ki jo niso povzročili upokojenci, ki niso povzročili delavci, ne delavske plače, ne delavske pravice, ampak pohlepen kapital, špekulanti, ki so zafurali gospodarstvo Evrope in sveta, zdaj pa bi ceno za te velike napake radi dali delavstvu, za reformami, s katerim bi naj zniževali pravice in tem tudi stroške. Ampak tisti, ki potrebuje reforme, niso delavci. Tisti, ki potrebuje reforme, in to dramatične, je kapital, je trg dela, so banke, torej tisti, ki so povzročili krizo. In tukaj je temeljni konflikt v tej naši družbi, tudi v Sloveniji. Gospodje, ki vodijo državo, so bolj poslušni. Ne, hlapci so Merklove, Sarkozija, briselske inštitucije, OECD-a in Mednarodnega monetarnega fonda in pa bonitetnih hiš. Bolj jih skrbi, kaj mislijo te inštitucije o njih, kot pa mi, ki tukaj živimo. Ali drugače rečeno, domnevajo, mislijo, domišljajo si, da so oni v Bruslju delodajalci tem politikom. Ampak so v zmoti. Delodajalci politikom, ki vodijo to državo, so tukaj. Je ljudstvo, so ljudje, ki živimo tukaj in njih morajo gospodje v prvi vrsti poslušati. To zahtevamo tudi danes tukaj iz Rožnika. Tisto, kar sedaj ponujajo, je pokojninska reforma. Želijo, zahtevajo, da bi vsi delali 3 leta dlje, da bi dobili pravice do polne pokojnine. Ali do 65. leta, ali pa do 43 let pokojninske dobe. Ampak, a ne vedo, da večina delavcev in delavk tega ne zmore. Komi da ob sedanjih pogojih pride do pokojnine. Tukaj je zdravje, tukaj je intenzivnost dela, tukaj so norme, tukaj so lastniki, ki izkoriščajo delavce kot čisto delovno silo. Delodajalci niti nimajo delovnih mest za starejše ljudi. Če si star nad 60 let, si čisti strošek. Če bo to obveljalo, bo vse več revežev,
Kaj ti bistvo te reforme je varčevanje pri pokojninah. Kaj ti teh pogojev večina ne bo dosegla, zaradi tega bodo pokojnine mizerne. Delavci bodo imeli in delavke mizerne pokojnine. In kar je najvažnejše, pokojninski steber, pokojninsko blagajno, ni moč reševati s tem, da starejše zgarane ljudi sileš, da delajo še 3 leta dlje. Pokojninsko blagajno se da rešiti na začetku, na način, da se da 115 tisoč delavcem in delavkem, ki so brez dela, delo, da se da mladim, ki želijo delati, so izobraženi, delo. Tukaj se začne pokojninska reforma, ne pa pri starejših v prisili. Kaj ti s tem, ko sileš ljudi za 3 leta dlje, primankuje pa delo mladim. To je največja napaka. Ti ljudje, ki to načrtujejo, mislijo samo na finance, na Berlusconija, na Merklovo, na gospode, ki živijo v drugem svetu. Zaradi tega temu nasprotujemo in sindikati bomo naredili vse, da ta krivična reforma ne bo uspešna. Politiki govorijo o paktih, o paktih o konkurenčnosti, pakti o evrih. Govorijo o konkurenčnosti, v mislih imajo pa zniževanje pravic delavcev in delavkov. Ampak to ne more biti naša usoda. Ali je res tako nemogoče zahtevati v 21. stoletju več pravic za delavce, več pravne varnosti? To so naše zahteve, ne pa vse manj in manj pravic. Politiki v Sloveniji pravijo, da se bodo borili za pokojninsko reformo in te reforme kot levi. Gospodje politiki, če imate to moč, da se borite kot levi, dajte se boriti kot levi za tovarne, za delovske pravice, za pravičnost, za solidarnost. To so prave bitke, ki prinesejo razvoj tudi Sloveniji. In konkurenčnost se v Sloveniji ne bo gradila na ustrahovanem delavcu, pač pa za več znanja, za več odgovornosti in znanja uprav, odgovornih lastnikov, za več znanja in novimi tehnologijami, s tem, da ne bi dobički šli na borze. To je prava pot Slovenije. In kar je danes, mislim, da pomembno. Kapital je v Sloveniji močan. On ima odločilno vlogo tudi na naše politike. Ampak, dajmo vsi skupaj storiti tisto, kar moramo. Da preprečimo, da bo ta kapital vsemogočen. More biti podoba Slovenije drugačna, kot je danes. To ne more biti naša usoda. Od tega, ali bomo to dosegli, je odvisno tudi od nas. Zaradi tega je moja na koncu želja, upanje, da bo vendarle se krepila zavest v Sloveniji med delavstvom, da ne more biti naša usoda vse manj pravic. Namreč politiki bi radi videli, da bi bili upogljivi, ponižni, dani v usodo, češ, to je naša usoda. Ne sme biti to naša usoda. Od nas je odvisno, ali se bomo upirali, borili, bili povezani za lepši jutrišnji dan. Želim vam na koncu pač čestitke najprej. Čestitke in da bi bilo to naše življenje, ki ga živimo skupaj, vendarle ne samo 2 dni, ko imamo praznik, namreč kapital praznuje vse druge dneve, ampak neko upanje je, če se bomo upirali, borili, upamo, verjamemo, da bo mogoče jutri lepši dan. Srečno in živel 1. maj! Yeah.